Ampak povedati sem hotel pravzaprav tole, da za današnji čas so bolj značilne nevroze. Megalomanije so redke še, tudi kadar se pa pojavijo, potem se to strašansko hitro širi. Vsa Evropa je podvržena tej ne vem, kako bi vam to razložil, tej socialni patologiji. Ali mi smo v letu 1838? Smo. In nismo. Spusti vas torej skupaj s tem Poljakom ven. Ne samo, da jih bom slišal jaz in da jih bo slišala stroka. Nazaj bom dobil Poljakov, da ne bom imel postelj za njo. In to kakšnih Poljakov? Vstajnikov. Še za policijo bo dela. Ne samo za psihiatrijo. To priznam, čisto normalno se mi vse to ne zdi. Čakajte, človek Božji. O tem, kaj je normalno, tukaj odločam jaz. In zaradi te moje skrite želje, ideje, zaradi teh družbenih nevroz in megalomanij, mi hočete odrezati nogo? Ne hočete. Odrezal vam jo bom, kolega pacijent, kakor tukaj stojim. Kaj ti toliko znanja iz splošne medicine, še vedno imam. Ampak rezanje noga vendar ni splošna medicina, kaj če le psihiatrija? To je kirurgija. Gospod doktor, vi to mislite tako, ne? Simbolično, na videz, tako da se jaz poistovetim z Drohojovskim, da dobiva to skrito idejo, željo ven in ga Drohojovskega in jo to željo, idejo ubijeva, tako na videz, ne? Nič na videz in nič simbolično. Odrezal vam bom nogo. Norc. Blazneš! Pa koga vi zdravite? Svojega kirurga ali mojega Poljaka? Oba. Pan Drohojovski. Oboje. Še nekaj mi je prišlo na misel, gospod doktor. Gospod kirurg. Ja, prosim. Vse sem proučil v zvezi z Drohojovskim. Ja. Nikjer nisem naletel na podatek, nikjer ni zapisano, da bi mu odrezal nogo. Da bi mu zares odrezal nogo. Pa zakaj naj bi mu odrezal nogo? Zato, pan Drohojovski, ker je preživel. In če je hotel preživeti, je moral pristati na to, da mu odrežejo nogo. Sicer sem vam pa že itak povedal, da takrat antibiotikov še niso poznali. No, kaj pa mehna lokalna operacija? Rano izrezati, okolico dezinficirati, pa dezinfekcijo so pa ja poznali. Ne mogoče, ker drugače gre infekcija do srca. Do srca? Do srca. Lahko telefoniram? Ne morete. V intenzivni negi ste. To je medicinski zločin. Ne morete mi odrezati zdrave noge. Noga tako ali tako ni zdrava, pan Drohojovski. Sicer pa, kaj so že vse izrezali. Odrezal. A ja, pozabil sem vam povedati, da sem študiral tudi zgodovino medicine. Čista desetka. Azteki so, na primer, živemu človeku izrezal srce in ga položil na oltar. A je bil to zločin? Kaj? Kje pa? Čeprav religiozna, je bila to globoka družbena nuja, odkupnina za bogove. In kaj je, prosim vas, eno človeško srce v primerjavi z duševnim zdravjem človeške skupnosti? Statistično gledano nič. No, vidite,
ena noga, pa še manj kot nič. Gospod doktor, a ne bi mogel vseeno dobiti elektrošoka, kaj? Kako, če ga še ni? Sestra? Noga. Kje bi mi jo pa odrezal? Tukaj. No, ali pa mogoče malo nižje. Tukaj.